Pozdravljeni, jaz Nikolo z vami in to je recenzija igre Heimerik. V bistvu je Heimerik igra letošnjega leta, ki smo prejeli izpod peresa podjetja Below the Game. Precej originalna zgodba in način igranja me takoj pritegnil, da sem igro tudi probal. Predstavlja nam je dobro poznan neuspešen pisatelj, le da ta izvira iz srednjega veka. Svoje življenje tako preživlja v majhni vasi in veliko časa porabi za pisanje zgodb, katerih človeško oko še ni videlo, saj nihče ne želi brati njegovih knjig. Heimerikove čudne sanje pa povsem spremenijo potek njegovega življenja, saj v njih vidi knjigo, ki ga bo posrkala vase, če je le daruje kri. Ta dogodek se naslednje jutro tudi zgodi, ko si v njemu zelo ljubo krčmo udre pod oger, z njim pa hudoben čarovnik. Ko smo 4 ure zaposleni s premagovanjem ovir in hudobcev, poleg tega pa priča klasični Zero to Hero zgodbi. Igranje poteka v dveh svetovih, zunaj magične knjige je vse skupaj le priprava na glavno zgodbo. Lahko se sprehajamo po mestu, raziskujemo podzemne prehode in spoznamo veliko novih likov, kateri imajo zelo zanimiv dialog. Ko prestopimo v svet magije, pa stvar postane še veliko bolj zanimiva. Pod našim junakom se začne razpletati zgodba, ki jo lahko mirno spremljamo. Heimerik lahko vsak samostalnik spremeni v predmet in si z njim pomaga utreti pot do zmage. Preskrbimo si lahko skoraj vse. Topove, meče, dež, veter, ogen in tudi ladje. Kot sem že omenil, ima igra zelo dobro zgodbo in izredno inovativen način igranja. Vendar zaradi izvirnosti pri igralnosti tukaj trpi glasba, ki po nekaj urah poslušanja iste melodije postane zelo nadležna. Že nadalec se opazi, da so avtori z glasbo želeli svoj magični svet samo še poudariti, vendar tukaj jim je malo spodletelo. Če bi dodali kakšen soundtrack ali dva, jih verjetno ne bi veliko stalo, igralcu bi pa s tem samo še izboljšali igralsko izkušnjo. Za kontrole v igri ni potrebna kakšna posebna razprava, smernimi tipkami se premikamo, space uporabljamo za skakanje, shift za merjenje, to je pa tudi vse. Razen kakšne posebne bitke s šefom, opis zgodbe ostaja identičen temu, kar se dogaja na ekranu. Besede so takšne, da jih razumejo tudi nevešči v angleškem jeziku. Nekaterim se zdi besedišče preveč enostavno, saj si želijo več. Prav zaradi tega je v igro dodan črn humor, ki vse skupaj zelo popestri. Z njegovo pomočjo zaživijo tudi najbolj dolgočasne povedi. Tudi glavni junak se na prvi pogled zdi zelo nežna duša, vendar ko zamahne svoj mečem, veliki večini hudobcev odleti glava ali pa jim razpolovi obraz. Medtem ko se to nekaterim zdi precej neprimerno, je meni osebno to nekaj najboljšega, kar lahko igra ponudi. Groteska uporabljena v pravih merah je zelo dober dodatek. Stvar, ki naredi zadevo zelo neprivlačno, je pa seveda cena. Igra stane 20 evrov na Steamu, kar je za 4 ure igranja bistveno preveč. Če vas opis pritegne, raje počakajte na kakšno božično razprodajo in kupite kasneje. No, to je bilo iz moje strani vse in ne pozabite se naročiti na kanal gaming.si, da ne boste zamudili nobenega prihajajočega videoposnetka.